Lep pozdrav, danes bo Špelo izvedla še eno vajo. Vaja se izvaja na čas, 5 krogov, sestavljena je iz teka, se pravi 400 metrov teka, 10 skokov na določeno višino ter 30 ponovitev s kolebnico. Izvaja se 5 krogov, na čas, Špela, jaz pripravljena, 3, 4, gremo. Ura teče, dajmo. Dajmo Špela, dajmo. Evo, imamo 10 skokov na višino, pazimo, da skočimo, pejmo gor, da smo na vrhu izravnani, 1, se stop, 2, bravo, 3, 4, 5, varnost je prva, 6, če smo utrujeni oziroma če ne moramo izvesti naprej, lahko malo počijemo, bravo, deva, 9, deva, deva kolebanca, 30 ponovitev, na to nadaljujemo s tekom. Gremo, 1, dajmo, nič, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 20, dajva. Dajmo. 30, ok, odloži, gremo še 4 kroge.